Pozdravljeni, dragi moji zeliščari. Danes vam bom povedala nekaj malega o parfumih in o tem, da si jih lahko čisto preprosto naredite sami doma, brez kakršnih koli velikih stroškov. Zelo primerni pa so tudi za darila, sploh zdaj v decembrskem času. Torej, za izdelavo parfumov bi na primer potrebovali olje in pa eterična olja. Najboljši parfumi so seveda na bazi olj, zato ker se tudi eterična olja lepše vežejo z oljem oziroma se topijo v olju, kot pa v, na primer, v vodi oziroma v alkoholih. Za izdelavo domačega parfuma je najboljše, da se uporablja izmed olj jojobino olje, to pa zato, ker nima roka uporabnosti in je torej nekako ima dolgi rok uporabe in pa nima nekega vonja, kar bi mogoče motilo potem kasneje pri parfumu. Torej vzamete jojobino olje, najboljše je, da se vzame tam nekje 100 ml jojobinega olja, v katerega preprosto nakapate nekje 60 kapljic eteričnih olj. To je najboljše, da vzamete kakšno tisto razpršilko, dajo se kupiti, zagotovo bo je pa zdaj ostala mogoče kakšna od kakšnega starega parfuma ali pa od kakšne toaletne vodice. Pri eteričnih oljih, pri izbiri eteričnega olja je pa tako, ne, lahko uporabite samo eno eterično olje, najboljše pa je, da se uporablja kombinacija eteričnih olj. Eterična olja imajo to intenzivnost vonja in temu se rečejo tudi note. Torej imajo zgornjo noto, srednjo noto in pa spodnjo noto. Zgornja nota pomeni, da so to eterična olja, ki najbolj hlapijo in jih tudi najprej zavohamo. Spodnja nota pa je tista, ki daje neko globino parfumu, ostaja tudi dlje časa hlapi in pa srednja nota pa nekako potem vse skupaj povezuje zgornjo in spodnjo noto. Torej v zgornjo noto spadajo nekako eterična olja citrusov, tam jih največ najdemo, to so pač limona, limeta, citronka, citronela, grenivka. Pri izbiri eteričnih olj bodite pozorni, uporabljajte le izključno naravna, lahko uporabljate torej katerokoli. V zgornjo noto spadajo tudi poleg citrusov še na primer eterično olje mete, evkalipta, črni poper. Potem nekako v srednjo noto spadajo eterična olja, kot so sivka, pelargonija, geranija, muškatna kadulja, ilang-ilang, to je zelo posebno eterično olje, nekoliko manj znano, melisa, cipresa, to spadajo v srednjo noto. V spodnjo noto, torej to so pa tista, ki dajo globino našemu parfumu, pa spadajo eterična olja, kot so jasmin, vrtnica, pačuli, sandalovina, cedra, vanilija. In če vam nekako povem, katere mešanice bi nekako bile bolj na primer za osvežiln vonj, bi nekako izbrali potem eterično olje limone, evkalipta, pelargonija, rožmarin. Če bi želeli mogoče nek bolj tak moški vonj, bi uporabili evkalipt, grenivko, potem za srednjo noto bi vzeli muškatno kadulo ali pa ilang-ilang, za spodnjo noto bi vzeli sandalovino in dobite en tak moški vonj. To je zdaj pač, kadar uporabljate na osnovi olja. Rada bi vam pa predstavila, da obstaja tudi kremni parfum, tega si spet lahko čisto preprosto naredite sami doma, je pa naredi se pa tako, da vzamete 3 žlice olja, ki je lahko jojobino ali pa navadno hladno stiskano olivno olje,
Potem vzamete eno žlico kokosovega olja, spet naj bo bio oziroma hladno stiskano, in pa eno žlico čebeljega voska. Vse to odmerite, stopite na vodni pari in počakate, da se vam začne nekoliko ohlajati, da dobite takšnole mešanico. Na to količino pa potem dodate 60 kapljic eteričnega olja, seveda po vaši izbiri, gledate le, da se nekako te note eteričnih olj malo povezujejo. Torej, jaz imam rada bolj takega osvežilnega, pa bomo dodali 20 kapljic limone. Takole. Pa bomo dodali še zraven 15 kapljic limete. Takle. Evo. Zdaj bomo dali enega iz srednje note, bomo dodali geranjo. Bomo dodali 15 kapljic. Takle. In pa vrtnico. To bo tak osvežujoč parfum, tega tudi dodam 15 kapljic. Takole. Parfum dobro zmešate. To se uporablja v majhnih količinah. Eteričnih olj nikoli ne uporabljate nerazredčene na koži, torej direkt na koži, ampak vedno razredčite v olju. S tem pač nekako preprečite, da bi prišlo do kakšnih alergijskih reakcij. Ta parfum pa preprosto potem samo še nalijete oziroma napolnite v takšne priročne posodice. Lahko date tudi v kakšen tak stik, s katerim se potem namažete. Dobro je mogoče, da tak parfum stoji tudi nekje 6 mesecev, ker se potem tudi njegova vonj nekoliko bolj razvije, torej dozori. Jaz vam želim prijetno ustvarjanje in pa lep pozdrav do prihodnjič.